Okay, pričela se je naslednja lekcija in sicer lekcija o spolni energiji, govorili bomo o tantri. Evo ga. Brez skrbi, ne bomo tako ne bomo tukaj padli noter v feeling. Če pa bomo, pa tukaj fajn. Tukaj bolj. V moji družbi pozdravljam pravzaprav dva strokovnjaka, lahko rečem, ki se ukvarjata s povsem nepovprečnimi tehnikami in znanjem, o katerem pa mogoče nek povprečen človek premalo ve. Ok, dosti filozofiranja. Govorili bomo torej o spolni energiji. Aleksander Lah in pa Lili Širunič sta v naši družbi. In mogoče za sam začetek, da malce razčistimo te pojme, kaj tista spolna energija pravzaprav sploh je, preden začnemo pol s tantro nalagati stvari. Če lahko jo začnem. Seveda. Za mene osebno je spolna energija ena osnova vsakega izmed nas. Iz tega smo bili rojeni, zaradi tega živimo in brez te spolne energije v bistvu niti ne bi mogel obstajati. Tukaj je veliko enih nesporazumov, vsakeč, ko nekdo reče spolna energija, vsi pomislijo, aha, to je pa seks, pa neki grdga, pa neki tazga, ampak v bistvu spolna energija je nekaj čisto osnovnega v nas, brez česar ne moramo živeti. In če imamo veliko spolne energije, to zelo dobro vpliva na nas, ker smo lepši, ker smo bolj kreativni, dobre ideje dobivamo. Tako da spolna energija, temu bi lahko rekli, da je v bistvu ena osnovna baterija v našem telesu, v našem bitju, ki nam pomaga, da dobro funkcioniramo, pa da smo zadovoljni predvsem. Ampak, Lili, kako recimo reagira neka poprečna ženska, če pristopi moški do nje pa ji reče, jaz pa pri tebi čutim, da ti imaš pa zelo močno spolno energijo? Dobro vprašanje. Ne bi vedela, kako odreagira poprečna ženska. Verjetno se malo straši, ne? Ne vem, nimam odgovora na to vprašanje, ker jaz pač lahko odgovarjam samo na to, kar jaz čutim in kako jaz doživljam. In kako doživljaš ti to? Kot bioterapeut imam zelo močno odprto zaznavo vseh energij, tako da spolno energijo doživljam zelo močno. Ne vem, kaj ne povem. Ne, to je to. Verjetno je malo odvisen tudi od tega, s kakšnim pristopom te vpraša nekdo. Ja? A ti si že povedal, kdaj kakšni ženski, da ima močno spolno energijo? Ja, že, ja. Aha, in kakšna je bila reakcija? V smislu komplimenta. Ja, to je bilo v pravih okoliščinah, pa v pravem trenutku, tako da to izpade kot kompliment. Ampak to so stvari, ki se jih je treba zavedati, da v naši družbi je ta spolna energija, pa vse to je v bistvu vse zelo zatrto. In če ti na ulici srečeš nekoga, pa rečeš, huda bejba, imaš pa dobro spolno energijo, boš samo klofutofasov, če je zdrava. Če boš lepa takoj stavo, pa mogoče ni, če je zdrava. Okej. Če nadaljujemo recimo s tantro, kaj pravzaprav tantra je? Tantra, tudi tukaj, tako podoben kot pri spolni energiji, tudi pri tantri je veliko enih nesporazumov, predvsem zaradi tega, ker vsi so že slišali tantro, ti si verjetno že slišala besedo tantra. Seveda. A mogoče lahko jaz tebi vprašam, kaj si ti predstavljaš po to besedo, pa mi jaz potem povedal. Ja, kaj meni pomeni tantra? Meni pomeni tantra precej stvari, precej aspektov. Tudi tantra joga je ena izmed veščin, ki jih dobro spoznavam. Bom pa rekla, da se že kar nekaj časa ukvarjam s tantro v tem smislu, da jo želim doseči tiste trenutke, ampak en ni dost, ne? Morata biti dva. Ne? Ni čist res. Tako da ne. Da ne? Ne, ne. No, pa prosim, razložta. Mogoče v tantri je en velik del učenja tudi to, da če hočeš biti dober ljubimc, pa če hočeš biti nasplošno dober človek, moraš imeti najprej dober odnos do sebe, to v smislu spolne energije ali pa v smislu vsega. Če nimaš sebe rad, če nimaš dobre izkušnje pa dobrega odnosa do sebe, potem je vse ostalo bolj začasno, slej ko prej prije do tega, da si gre sta dva na živce. Ano, s tem se ukvarjam. Dobro odnos za sebe. V redu. Na vaši spletni strani sem zaznala tudi različne programe oziroma različne storitve,
dotik, tantrični dotik ena, tantrični dotik dva. Kaj zaprav sploh je tisto, kar ponujate oziroma kaj širite? Kakšna je ta modrost? Verjetno bo Aleksander bolj odgovoril na to. Lahko, ja. Ja. Tantra je prišla v Slovenijo že septembra preko tega konkretnega učitelja iz Estonije, to je Somananda. In jaz sem bil takrat zelo velik skeptik, zaradi tega, ker sem že večkrat bil na kakšnih tantričnih stvareh, pa sem imel občutek, da, da ni pravega spoštovanja, pa da ni pravega občutka. Ampak, ko sem pa dobil vabilo za to delavnico, sem rekel, tukaj imam pa malo drugačen občutek, ampak še vedno me pa skrbelo, sem rekel, pa siguran to bojo sam kakšni perverzneži prišli, ki bi radi mogoče, da se na koncu to kakšno orgijo sprevrže. Sam sem rekel, vsem se mi zdi, da je tle nekaj drugač in sem rekel, grem pogledat. In potem, ko sem bil na prvič na tej delavnici, sem rekel, super, koliko smo se zanimivih stvari naučili in to praktično, koliko je izboljšal moj odnos do sebe, moje poznavanje žensk, kaj ženske rabijo, in ker dostkrat tudi ženske same ne vejo, kjere točke, kaj pomenijo na njej, katere točke, kaj sprožijo. In tukaj se da prek tantre mrske naučiti, ampak spet s takim odnosom, z enim srčnim odnosom, ne samo zato, da boš ti pred žensko frajer izpadel, ampak zaradi tega, da se lažje srčno povežata, da ima ta boljši odnos ali prijateljski ali partnerski. No, tako da sem šel jaz potem še enkrat na delavnico. Sem rekel, meni je bila ta stvar ful všeč, samo včas je prvič dober, pa greš pa naprej na nadaljevanje tečajete, pa vse mine. Sem rekel, grem še enkrat in je bilo v bistvu še bolj, še globi v znanju, pa v spoznanjih sem prišel. In sem se potem odločil, da grem pa na trening za terapevta v Estonijo. Sem se zdaj vrnil pred parimi dnevi, smo imeli 10-dnevni trening. Sti tam. Pa, tako da... Tukaj smo pa stvari tudi veliko bolj teoretično spoznali. Več predavanj je bilo, veliko tudi prakse, ker na teh osnovnih delavnicah je poudarek na tem, da se čim prej v praksi pokaže človeku, da to znanje, da to starodavno znanje ti lahko v trenutku spremeni življenje na boljš. Da lahko takoj nekaj dosežeš. Zato so tudi te delavnice tako oblikovane, pa tudi trajajo samo dobra dva dneva. In ravno zdaj bomo imeli junijo dve delavnici, to, kar si omenila. Count me in! Super, se že veselim. Jaz sem za. In kje pri tej spolni energiji in tantri in vsemo skupaj, kje se potem ta bioenergija pravzaprav pojavi? Kakšna je tukaj povezava? Spolna energija je najbolj kreativna energija. Ne? Sto na fizičnem nivoju dva kreirata otroka, ne? Moški in ženska, ne? Ko se združite. Lahko jo pa usmeriš v duhovni nivo in izkoristiš, bom rekla, priložnost, da prideš do samospoznaje. Ne? In, jaz sem se kot organizator, jaz nisem tantrik, to moram povedati, zato ker ste me začeli v tantri spraševati, sem pustila Aleksandru, da pač on odgovori na specifično vprašanje, kar je bil tudi na tem seminarju v Estoniji. No, jaz mislim, da Lili tudi je tantrik. Ja, ampak jaz sem bolj naravni, ne učen tantrik. V bistvu, leta nazaj sem doživela srčni orgazem in to mi je bilo tako tak povod, kaj je zdaj to, kako je zdaj do tega prišlo, ne? Ker sem pač vse sama spontano delala, brez kakšnih knjig, brez kakšnega znanja. Ne? In ta srčni orgazem, ker sem usmerila vso svojo energijo v duhovnost oziroma v iskanje samega sebe, ne? Se je kasneje izkazalo, da me je pripeljalo do spoznanja, v bistvu do samospoznanja, kdo v resnici sem. In tako sem se pač, tako sem preko interneta spoznala Somanando, ki mi je predlagal pač, da organiziram ta seminar v Sloveniji. In jaz sem se odločila pač, da ga bom organizirala z tega vidika, da dam priložnost tudi drugim, ki hočejo priti do tega istega spoznanja, kot kar sem jaz, ne. Da se pač naučijo, da si odprejo določene blokade, ker jih jaz pač takrat nisem imela in tudi zdaj jih nimam, ne. Tako da morate me zdaj kaj bolj konkretno vprašati. Wow! Srčni orgazem, count me in, za to isto. Kako se je pravzaprav vaše življenje spremenilo od takrat? Kako zdaj, recimo, gledate nase pred vsem tem, preden ste se podali na to, recimo, neko pot srca? Moje življenje se je 100% spremenilo.
Verjetno tudi ljudi okoli vas? Vse, kompletno. Cel pogled na življenje. Ne? V bistvu, zdaj bi mogla razložiti, ne vem, koliko časa imamo, ne? Kako je pač vse do tega prišlo. Ne? Povem. Poveš? Skrajšaš, poveš? Ja, bom na hitrca. Leta nazaj sem doživela poraz na vsem poslovnem, ljubezenskem, zdravstvenem, na vseh nivojih. Ne? In če si iskren sam do sebe, jaz sem takrat bila iskrena sama do sebe, sem pomislila, kje je smisel življenja, ne? Tako se borimo za neke ideale, ne vem. Sama pri sebi sem pogledala, ne, imam hišo, dva otroka, psa, vse, kar si mladi želijo, ne? Pa nisi srečen, ne? Kaj ti manjka. Ne? In meni je v bistvu manjkala ta brezpogojna ljubezen. Ne? In takrat sem v bistvu sama pri sebi rekla, le, Bog, nisem krščena, verna, tako v tem smislu. Takrat nisem še niti vedela, kdo je Bog, kaj je Bog, ničesar. Ne? Sem rekla, le, če obstajaš ples, ne, izpovan mi sem še to željo. In to je bila res iskrena želja, ker mi materializem je čist dol padel, nič več mi ni bilo pomembno. Ne? Samo še ta želja. In ta želja je bila, da lahko v bistvu dajem in prejemam to brezpogojno ljubezen. Ne? In potem se mi je začelo vse odvijati, vse se je uskladilo, ni bilo več na ključi. Ne? Znajdla sem se na delavnici za bioterapevte, tam sem odkrila, da imam ne vem kakšne možne potenciale za to, kar počnem. Od raznih izventelesnih izkušenj, do viden aure, do ne vem kaj na vse opišem. Ne? In potem sem pač en dan izumila neko meditacijo sama pri sebi. Ne? Če želite, vam jo lahko razložim, kaj sem pač počela. Okay. Med meditacijo sem se osredotočila na svoje telo, ne? Začutenje svojega telesa. In potem sem si nekako predstavljala, kje v telesu čutim svojo prisotnost. Ne? In meni je bilo takrat v glavi. Ne? Okay. In potem sem si to prisotnost predstavljala kot eno majhno svetlobno iskrco in sem si v bistvu poslala dol počasi v srce, v srčno čakro. In ko sem prišla, vizualizirala sem si to, ne? Okay. Ko sem prišla v to srčno čakro, sem začela dobivati tak rahel občutek tega orgazma, ne? In potem sem se pač čist naravno prepustila toku dihanja brez kakšnih komplikacij. V bistvu je vse čist naraven proces, ne? In hkrati sem si pa vizualizirala, da to spolno energijo oziroma da to energijo dvigujem gor po čakrah, ne? Se pravi, grlino, čelno čakro in ko sem prišla do te temenske čakre, ne, sem dobila občutek, kot da me nekdo dotika temena. Ne. In takrat so se mi v trenutku vsi, to je še nič reflektorjev, kukar jih je v trenutku so se prežgale, mislim, prežgale. Jaz sem bila v bistvu čista svetloba, ostala sem brez diha, taka orgazmična, neskončna svetloba, težko opisati, morate doživeti. Ne? In to je bilo res tako izkustvo, da sem rekla, wow, ne? To more tudi kdo drug doživeti in izkusiti. Ne? Da sem si zapisala, bom poročala. No, kasneje sem pa, v bistvu, ko sem usmerjala to spolno energijo v, bom rekla, iskanje samega sebe, ne? Sem kasneje prišla tudi v vida, kdo v resnici sem. Ne? In to mislim, da bi mogli tudi vsi vi, da bi mogli vsi ljudje spoznati, ker bi bil svet drugačen, kot kar je. Ne? Zdaj smo vsi polni, mislim, so polni ega. Ne? Ko pa spoznaš, kdo v resnici si in prideš do te enosti, ne moreš nobenemu ničesar več narediti. Kar komorkoli narediš, v bistvu delaš samo na sebi. Se ne rabiš potem več ega dejansko? Ni ga, pade, umre. Ega sploh ni pri samospoznaji. Ne? Tako da in to je bil povod, ne, v bistvu, da sem sploh organizirala to delavnico v Sloveniji. Lahko nekaj povemo še o tantrični masaži. Ja. Ker tantrične masaže so ponovadi one besedne zveze, ki jih napišeš na Google, ki iščeš, ki moški iščejo kakšno žensko za happy end masažo. Ja, zelo dobro vprašanje zaradi tega, ker prej nismo do konca povedali o tantri, da tantra ni to, kar si zdaj ravno opisala. To je v bistvu perverzna oblika tantre. V tej tantri, v kateri zdaj govorimo in o tantrični masaži, govorimo o v bistvu eni znanosti, o enem zdravilnem pristopu, o eni znanosti, kjer je dokazano, da te stvari zdravijo. Raven zdajle so na Danskem v bolnišnici so naredili poskus, je naš učitelj Somananda je izvajal tantrično masažo brez dotika na eni osebi, in so to osebo priklopili na vse možne inštrumente. Jaz ne vem točno vse, kaj merijo v bolnicah, ampak
Vse so merili in so ugotovili, da se hormoni spreminjajo, da se vse spreminja, da se dogaja en proces zdravljenja. In ne vem, kako bojo to pojasnili, ampak ne bojo pa mogli uvršiti tega, da to dejansko deluje. Zato, ker je dokazano. Lahko pojasniš? Ja, mislim, iz mojega vidika, kako jaz gledam na to. Ne? Kako? Ko si ti spolno potešen, ne? Si zadovoljen in takrat, ko si zadovoljen, se v tvojem telesu sproščajo določeni hormoni, ne? Oksitocin, kaj že, dopamin, ne spomnim, kjeri hormoni so vsi. Srečo. Srečotecin. Endorfin. Ja. In takrat si srečen in vse, to je tak biokemični proces. A zato proces, sem jaz tukaj tečna zadnje cajte. Ja. Se, sorry. Ja, ko pa okay. Pač nisi spolno potešen, na primer, ne, ali pa imaš kakšne skrbi, stres se pa sprošča ravno obratno, kortizol, hormon stresa in takrat so vse celice v stresu in si ti v stresu in je to slabo vpliva na tvoje zdravje. Ne. A lahko tle še nekaj dodam? Komod? Stvar je v tem, ko govorimo o potešenosti, je spet treba malo pojasniti. Zaradi tega, ker mi mislimo, da ok, najdeš nekoga, se daš dol z njim in boš spolno potešen. To ni to. Treba je najdeti nekoga, s komer začutiš, pa lahko je tujc, ga ne poznaš, lahko je tvoj partner. Važno je, da začutiš en občutek varnosti, en občutek srčne povezave in potem, tudi če grdo rečemo, se da sta dol, je to potem vse čist drugim načinom narejen in se tudi čist druge stvari dogajajo v telesu. Ker če pa samo tist, da se da sta dol, sam zato, da si pač popraskaš nekje, kjer te srbi, si pa lahko nadiš več škode kot koristi v telesu, psihološko in fizično. Okay, ta tantrična masaža, ne? A doživiš kakšne orgazme poleg srčnih, še kakšne tukaj dol? Ja, lahko jih doživiš. Ženske veliko lažje doživijo te orgazme in lahko pride do orgazma tudi brez dotika, ker prej sem hotel povedati, da je bistvo v energiji in v interakciji energije. Ker razlika med dobrim pa slabim seksom je, kakšno energijo sta ustvarila one dva in sta delala to vse skupaj. In tudi moški, to je pa zelo zanimiva stvar, ki je bila za mene pred parimi meseci tudi čist nova stvar. Mi moški mislimo, da ok, ko ti pride, doživiš orgazem, doživiš izliv in je to ena in ista stvar. Pa ni. Orgazem pa izliv sta dve različne stvari. Ni treba, da teb, ko ti pride kot moškemu, da, oziroma ko doživiš orgazem, da imaš tudi izliv. To lahko ločiš. Zakaj pa ni dober pri moškemu, zakaj ni priporočljivo v tantri, da doživi izliv? Zaradi tega, ker pri izlivu moški zelo veliko svoje vitalne energije vrže ven, ker izliv je namenjen prokreaciji oziroma temu, da otroka narediš in daš najboljše od sebe, daš ženski. In ponovno, ko doživiš izliv v rednem seksu, ne delaš otroka vedno in ni treba, da daš najboljše sebe vsakič. Lahko daš najboljše sebe v srčnem smislu, ne pa v esenci. Zaradi tega so tantriki odkrili, da lahko ti energijo dvigneš do srca ali pa še više in doživiš orgazem, ali srčni orgazem, ali orgazem kakšnega drugega nivoja, pa ne zgubiš energije. Ker tukaj imate ženske eno veliko prednost, vi, ko doživite orgazem, vam ni do tega, da bi rekli, ok, zdaj pa dost, gremo spat. Pri moških je ponovno tako, reče, ok, ljubica, telih 5 minut sva imela, upam, da je zdaj tep to dost, ampak jaz grem zdaj za računalnik na Facebook ali pa na Čik ali pa karkoli. Ženska pa takrat reče, ej, shit, tako mi sem se začela malo ugrevati, tako mi je začel biti malo lušten, on je pa zdaj že game over. Oh, game over, kar se tiče našega druženja, pa mi ni fajn. Ampak vseeno, najlepša hvala za vajen obisk, se še vidimo.